Pate, a lahko za konec eno prošnjo, da bi za večerove bravce nekaj malega zapeli. Mogoče že kaj božičnega, da malo ta okusimo, ta vaš december 27. Ker baby na te vedno spomnim se, ko sneži, dve snežinki jaz in ti. Letela sva med zvezdami, stopila se na prstih. O, dej nam avtorske plis potrče bojo rabel. Sterčič je solzen, mi smo solzni. Joker out, najlepša hvala, da ste se vzeli čas za nas. Se veselimo in se vidimo 27. decembra v dvorani Tabor. Se vidimo. Vam pa hvala, da ste nas poslušali, spremljali. Spremljate nas še naprej na www.večer.com in v naši tiskani zdaj in na vseh platformah.